Tako, dobrodošli na novinarski tekmi pred jutrišnjom povratno tekmo play-offa kvalifikaciji za Ligo Evropa. Z nami sta glavni trener Darko Milanič in pa Rudi Požeg Vancaš. Tudi nekaj novinarskih kolegov iz Bolgarije je z nami in smo se prej dogovorili, da bomo njihova vprašanja prevajali v srbščino oziroma hrvaščino. Naša vprašanja pa ne, razen če bo še kakšnih dodatnih potreb. So welcome, dobrodošli na novinarskoj konferenciji. Kao što smo se prije dogovorili, prevodit ćemo vaša pitanja, znači pitanja bugarskih kolega na srpski jezik, a pitanja slovenskih kolega nećemo prevoditi, jedino ako imate kasnije još dodatne želje, nije problem, tu smo za vas. Znači možemo početi, lahko začnemo za prvim vprašanjem. Prvo pitanje, izvolite. Možda vaše pitanje koje ste već ispostavili na začetku. In English or however you prefer. Okay, do you know that maybe you know that Bulgarski has changed the coach a lot, so do you think will affect the game that way? Dare, sprememba trenerja, koliko bo vemo, to vplivalo na... Ja, vemo, jasno, da je ta novica prišla do nas in ponavadi ima ta vpliv, če pride nekdo strani, drugačne posledice, kot pa če nekdo ostane iz skupine. Mislim, da je zdaj pomočnik. To pomeni nekdo, kateri pozna situacijo, kateri v njej delal, bo vodil to tekmo, tako da oni mislim, da ne bojo bistveno spremenili. Tu se verjetno se bojo odločili za nekatere igralce, da bojo igrali, kateri so dobivali manj minut v zadnjem času. English or Serbian? Znači, pokušajmo srpski, ako ne budete razumjeli, možemo još i engleski. Znači, znamo za tu promjenu, upoznati smo bili s time, ali uglavnom je tako da ako dolazi novi trener izvana, znači da nije unutar postojećeg tima, onda se znaju desiti kakve veće promjene. Ali pošto je u ovom slučaju se radi o pomoćniku trenera koji će voditi utakmicu, neće biti nekih većih promjena i možda će igrati oni igrači koji su imali u proteklom periodu nekoliko manje minutaže. Znači, next question, dalje. Izvolite. Gospod Milanić, u razgledu je Maribor Piju, potem tudi u zadnje povore prisiljeno igrati zelo obramno, tudi prvi 60 minut niste bili ravno veliko pred nasprotnikom igrati, zdaj to malo bo moralo biti nekaj drugače. Kako drugače pripravljate ekipo na kako drugačen način nameravate pristupiti? Tako je. Naša namera v Bulgariji ni bila, da se skozi celotno srečanje samo branimo. To pomeni, mi smo imeli namero napadati, bili smo skoraj prepričani, da se nam bo ponudilo veliko priložnosti za napad. Nažalost je bilo tega premalo, tega smo se po tekmi tudi zavedali. Kot smo pohvalili, zelo pohvalili to, da smo se odlično branili, da smo si pomagali, da smo nasprotniku ponudili manj prostora kot sicer, je bilo odlično. Po drugi strani smo pa pogrešali to, da bi v napadalnih akcijah bili uspešnejši oziroma, da bi jih bilo več. In na domačem igrišču je sigurno, poleg tega, da bomo morali odlično braniti, da nasprotniku ne bomo smeli pustiti prostora, si želimo in bo veliko poudarka na temu, da v igri, v napadu, to pomeni, ko imamo mi posest, imamo boljši izhod in mislim, da je tudi tu zelo pomembno ta izhod, ko jo nasprotnik zgubi, ko jo mi dobimo, da jo dobro iznesemo, da jo dobro obdelamo, da se odigramo par podaj in potem pridemo v situacijo, da nasprotnika resno ogrezimo. Amen. Ali ste opazili, da bi zadnji del tekem, ki ste se zlasti v obrambi končali
Tako je. Zadetke, katere dosežeš, oziroma pozitiven rezultat, katerega dosežeš, ima lahko, te zadetke, ki smo jih dali, imajo težo takrat, kadar jih ne izniči slaba predstava v obrambi. Če je v fazi branjenja, ko nimamo žoge, ta predstava dobra in na obeh tekmah je bila dovolj dobra, da smo držali nulo, imajo potem zadetki, ki jih je Rudi in ostali, ki so jih zabili, imajo veliko vrednost in to je zelo enostavno dejansko. Res je, da so ob pozitivnem rezultatu v nedeljo bili zelo, zelo razigrani in da imajo v tem trenutku dovolj samozavesti, da odigrajo jutri super tekmo. Ja. Tako je, mi smo bili tam res nenehno pod pritiskom in smo se branili nizko in smo predvsem tiste žoge, katere smo osvojili, potem zelo hitro zgubili. To je bil naš problem, ker spomnimo se neke akcije, katere smo lepo izpeljali z nekim vodenjem. Dobimo žogo, pa vodimo žogo, se osvobodimo tistega prvega pritiska, kateri zgleda v prvem momentu strašen, pa ni tako. Tega prvega pritiska se je potrebno osvoboditi, zato imamo kvaliteto, zato se moramo tudi zelo, zelo potruditi, da bi to naredili. Prej sem moment, to smo govorili o temu, vse smo se razumela. Tako da potem se kar naenkrat pojavljajo prostori zaradi tega, ker nasprotnik malce po moje namerno pušča krilne napadalce više, in s tem, ko imaš ta prostor znamo potem izkoristiti in bomo. In je recimo taka akcija, kot smo jo izpeljali pri prvem zadetku, ena od možnosti. Ja. Okay. V selekciji prve enajsterice, da je Tina Hotića zaradi kazni ne bo, koliko je sploh dilem glede njegove zamenjave in kaj je Špiro Peričić? Špiro Peričić je zdrav, je danes treniral normalno, tudi Aleksander Krecu je treniral normalno že včeraj. Tako da ona dva sta v kadru, ona dva bosta tudi tekmo začela. Kar se tiče zamenjave za Hotića, je nekaj rešitev oziroma neke možnosti in jaz bi vam z veseljem to povedal, pa če me razumete. Mešanović, Kotnik, Kramarić so kandidati za to pozicijo, ker so to v preteklih tekmah tudi že igrali. Res je, da Kotnik in Mešanović na desni poziciji ne. Tako da Rudija bomo pustili tam, ker se najboljše počuti in bomo med temi tremi izbrali nekoga. Hvala. Yes, of course. Torej, najbolj nevaren igralec Ludogorca. Na to vprašanje sem odgovoril že tam na novinarski konferenci, da dejansko zdaj najlažje bi mi bilo reči igralec, kateri je dosegel največ zadetkov za Ludogorec, pa igralec, kateri ima najboljši status tam. To vemo, kdo sta ta dva igralca, vendar moramo biti pozorni na vse. Imajo različne karakteristike, zelo nevarni so jasno je, da se bomo morali pobrigati za vse, ne za enega, ampak za vse te, kateri igrajo napad. So I will translate in English, okay. We already answered this question at the first press conference in Razgrad. It is the most easy thing would be to say that the best players are the one that scored the most goals up until now, and the one player that has the highest ranked status in Ludogorets. But all players are very dangerous and with different characteristics, and we will have to take care of all the players, not just of one single player. Yeah.
Kar se tiče mene, nima dejansko nobenega vpliva. Saša Juković je član NK Maribor. Jaz se zelo računam na njegovo odlično predstavo jutri in nisem videl, da bi fantje bili bilo kako obremenjeni s tem. Fokusirani so na tekmo, tako da zdaj je pomembno pri tej zgodbi, mislim, najbolj to, da, da Sale odigra, odigra res na top nivoju in to je to. Ja. Zdaj je to, jutri bo igral, jutri ima tekmo, pa bom pa videli, pa vam bo odgovoril, če bo šel oziroma ko bo šel. Zdaj je še zmeraj naš član, tako da. Ja. Meni se zdi tu pomembna neka, neka taka povezava med sem. Ne, ne smemo pozabljati, da, da so vsi na igrišču pomembni, da bi na koncu Pirić odbranil tudi kako, katera je recimo res dobra obramba, super obramba, da bi, da bi one ostale zadeve, katere mora braniti branu, da ne bi delal večji napak, vendar je pomembno, da smo pred njim dobri vsi, da, da da delamo za to tako trdo in tako zavzeto v tej naši zgodbi, da te potem neka situacija nagradi. Nagradi za 10-15 cm, da zadane prečko, pa se odbije nam in take stvari. In pomembno je, da je, da je imel on tak dan, kot se od njega pričakuje in tudi jutri pričakujem, da bo brano dobro. Pričakujem pa, da bo tudi ostali fantje igrali na zelo visokem nivoju. Ja. Koliko lahko Ludogorec pristopi drugače, ker imate tudi vi nek rezervni načrt oziroma kost? S čim lahko oni presenetiti? Tako je, to, to smo se že večkrat pogovarjali in mi dejansko ne smemo biti presenečeni oziroma moramo skozi tekmo iskati rešitve. Zdaj so nam oni glede na analizo tekem, ki smo jih odpravili, glede na tekmo, katero smo proti njimi igrali, so nam ponudili polno nekih stvari, smo videli, na kakšen način jih lahko, kako se obnašajo. Če bojo oni jutri na igrišču postopali drugače, to recimo začnemo tako, da nas pustijo igrati od zadaj. Bomo pač mi morali biti zelo, zelo pozorni, ker kaj to pomeni? To pomeni, da nas hoče ujeti na kontro. In tu ne bomo smeli biti neumni. In take stvari, to pomeni, nam se to skozi naše prvenstvo, pa naše evropske tekme, non stop prepleta te različne situacije in smo na njih pripravljeni. In odziv fantov na igrišču je tak, da vidijo, kaj nasprotnik dela in najdejo pravo rešitev. To je oziroma, da potem neko stvar tudi malo tokom srečanja ali pa v polčasu korigiramo in to je to. Yes. Can you translate the main parts of the answer right now? I can do it later because I didn't write it down. So if you want to, yes, tukaj. Ja, mislim, da celotno ekipo najbolj zdvigne to, da obdržimo svoj gol nedotaknjen, kar nam uspelo na zadnjih dveh tekmah. Mislim, da nas to zdvigne, pol pa pride do tistega našega prednjega dela, ker moramo zadeti zadetek, če to naredimo. Zdaj smo naredili 4-krat in ne vem, s tem rastemo, ampak prva naloga je ohraniti svoj gol nedotaknjen, ker tu če 0-0 ni slab rezultat in boljš kot zgubiti in to moramo nadaljevati. Moramo pomagati v obrambi, obrambni morajo nam pomagati v napadu in samo tako lahko prijemo do uspeha. Tako je, v prvem momentu, glede na kvaliteto nasprotnika, si zadovoljen. Mi smo po odhodu z igrišča v Bolgariji bili utrujeni, vendar zadovoljni. In to se je čutilo tudi v slačilnici. Potem pa jasno, zdaj pa si pred drugim srečanjem, ta izid je egal, to pomeni, štartamo iz situacije, ko en naš zadetek nam prinaša prednost,
njihov zadetek prinaša njim veliko prednost, tako da je rezultat, kateri ti ne daje v tem trenutku nobene garancije, daje ti pa nekaj, na čemu lahko gradiš, to pa sigurno. Predvsem, ker ne smemo pozabiti, da igramo proti ekipi, katera je zelo, zelo kvalitetna. Kaj je egal začetek, glede na to, da če zbijete gol, vedno drugo več zbija enega? Če, mora zabiti, ne. Mora zabiti. Vse to je. Mi moramo zabiti enega več kot oni, to je popolnoma jasno. Ja. Ja, seveda, da je motivacija. Jaz skušam biti vsako tekmo dober, se pokazati po svojih najboljših močeh in če to nekdo spremlja, če to nekdo vidi, se počutim dober in upam, da bo ta priložnost še kdaj prišla. Ja. Tako je. Zelo, kot tako rekoč zmeraj na tekmah, kjer je izziv velik, kjer je nasprotnik tako kvaliteten, kot je, zelo pomembno. Ja. Zdaj ste v proti Bravo, recimo, to igrali zelo napadalno, čim drugače kot v Razgledu, koliko vam odgovarja oziroma ne odgovarja, da morate toliko pomagati v obrambi in kako se sočati s temi novimi združitvami, ki so recimo bile v razli, da bi tudi dobro vidne, morali tudi niže pomagati. Ja, mogoče v slovenski ligi vseeno moraš pomagati, če naj se lahko spet zgodi vse, ampak ko igraš proti takem nasprotniku, kot smo igrali v Bolgariji, moraš pomagati, če ne si lahko takoj kaznovani iz ene majhne napake, tako da ni mi težko in vem, kako pomembna je ta tekma in pomagal bom po svojih najboljših močeh. Ampak, kot je že trener rekel, ko vzamemo žogo, če jo zadržimo in smo bolj kvalitetni v tem menjavanji strani, mislim, da imamo svoje priložnosti in seveda treba bo še vedno se braniti v nekih trenutkih, ampak mislim, da če bomo pravi, da bomo imeli tudi mi svoje priložnosti. Bo dovolj moči za napadalne akcije, nekako v Razgledu zadevo, da ste kar precej moči izgubili tudi tam, da drugem počasu nekaj na sredinje, ste bili zelo prejeli? Ja, mogoče na začetku nismo dovolj zadržali te žoge, moramo jo več zadržati in da se vsi priključimo, da je večje število napadalcev od spredi, ampak potem smo zgubili še tega enega igralca in je zelo težko to delati proti taki kakovostni ekipi. Ampak ja, stržili smo pozitivni rezultat in mislim, če bomo pravi, da imamo dobre možnosti. Rudi, zdaj nekaj golov že imate na svojem mariborskem računu, morda malce počasnejšem v začetku, niste obirali celotne faze priprav, koliko več samozavesti je zdaj, ko ne rabite več prebijati tistega ledu z prvim golom, oziroma ko je ta občutek doseganja zadetkov pa prispevanja asistenc že znati. Ja, na začetku je bilo težko, imel sem kar nekaj priložnosti, nisem jih izkoristil, pač ni šla v gol, ampak sem ustrajal in ekipa je stala za mano, tudi štrokovni tim in ne vem, zdaj se je začela odpirati, jaz bom vračal svoji ekipi, delal bom še vedno iste stvari, kot takrat, ko ni šlo in to je to. Ja. Prav te neče, se modimo, mislim, da se najbolje v klubu razumete z Dino Kotičem, ki ga rite ne gola, tudi da reče, kako nam mogoče, kako posebno sporočilo predal. Ja, razumem se skoraj z vsemi, mogoče on pa krama, tako da se družimo tudi izven igrišča veliko časa, ampak ja, mislim, da želel mi je srečo, prišel bo nas tudi pogledati zdaj, ko gremo v karanteno in ja, mogoče mu je malo žal za tisti karton, da nam ne mora pomagati, ampak to je nogomet, bil bo z nami in to je to. Še kakšno vprašanje? Further questions, još koje pitanje? Ako ne, onda hvala lepa.